تمام. يا با كوا زي تلالة بروبلم كوا دو فوسا توتسا فوسا على كوا كابوس ان فوق نوفن وكرو تا يا كريبلا لوجا كي زي لوجا تلا كريبلا لوجا نفرخ يا تو تي ماش كيش نوع بطارية ولا كي تعمل كده ما هو بس بيتين مام ايوه يا كميسا ابرو لا ابرو ايه ايه بوال سم تلا Ja, na vrh je popad... Ja, ja, vidim. Ja. Ja. In to verjetno, da je tisto, kar ste vi rekel, to verjetno, da dejansko je. Ja, ampak to je samo tle na pokrove. Mešanca tega le s tistim, verjetno. Ja, no, ja, ampak koliko pa pizda še potrebuješ palo tega? Ja. Pa si urit, čist. Tam, ko se enkrat to začne, je konc? Ja. Tisto je konc? Lahko tudi le. Jaz, ja, pa ja, pa, kaj, jaz se sekiram za mamo, ja, to ni vredno. Za mamo se mora sekirati, za tega se pa boš. Pa zase, ne? No. Ne, olje je v redu. Olje je v redu? Ja. Se pravi, da ni mešanca, ne, da ni, ne, ne. Da ni imečkin, miksa. Še celo imečkin več naliv, kjer je že. Ampak tukaj je olje normalno. Kaj mislite, da so oni preveč olje naredili, pa da je motor splumil ga ven? Ja, zdaj, če bi bilo res to, ja, veš koga je. Motor pred 200.000 ne more biti več tako, kot 100.000 recimo, ne? Motor od tega avtomobila, od Citroena, ja. Ki je 2.0 dizel, ja. Od tega modela, ne? Ja, ja, ja. Tu mora prelaufati 500.000, ja, tako ko za hec, ne? To je ena, ja, stvar. Ne, kukar, kukar. So pa te motori tudi po 1 milijon kilometrov grejo, ja, ne? Ja, vem. Če ti menjaš tisto, kar je treba, to je... Ja, zdaj, ne... če te tlele malo pušča, ja. Samo tle na pokrov greš desno za mene, drugega ne moreš kaj. Če tle le malo ven prišlo, ne, tle za taj robek. Se pravi, da tu je dihta gata, ne? Ja, sem jaz rekel. Samo tesnilo, ne. Tesnilo, ne? Ja. Drugač pa ne. Ja, ampak to... Ja, ja, in tu je tle dvrha prišlo. Tu je bilo meni prodano tako. Ja. In tu pa ni to, ne? Tu je ja, tisno. Daj, koliko smo dal za to? 500 evrov. Za 500 evrov ne moreš ti, da biti na venko. Za 500 evrov ti dejansko, da ne moreš biti na venko, kaj, ne? Ali ste... Samo za to diftingo, če boš ti zdaj kupisiral, pa šel tam, pa češne sodišče, diftingo ti boš ta, kaj se ven, mogoče 30 evrov. Ja, ja. Pa se za mena, pa je bolj mir. Kaj tle je, mislim, da je plutovina sva diftinga, ne? In to, ko je staro pride, pluta trda rata. In potem več ne drži. Ja, ampak, vejte. Je pa citrojeni, so kar rad malo masne. Samo ni, to nič tako hodičev na robe, samo kar je grdu, pa kapice spušča, ne? Ja, samo tu je popluvalo pa. Ola to, kde to ni res, ne? Ja, če bi ga to, bi ga pa je falilo. Se je noben neveče, ko nekdo naliv not. Se je mene tukaj nizko. Vem, ampak zdaj... To ne moreš. Zdaj je... Če je bilo spade pod avtomobilom, cela loža, olja, pizda, pol... Ja, dolj se sedi, ne? Ja, seveda se, ampak takrat, ko sem asfaltom prišel tam izbrežiti, ja, je bilo čist je bilo, mislim, pokrito z... Ja, ja. Ne? Ja, sej, to ni normalno, ne? Ja, no, to, normalno, ne? Ja. To jaz še nisem vedel, da to so lože olje. To so lože olje, kako da ne? So ja, lože vidim, olje. Vidim, niso vidim, to kapljice, ja, ne? Ja, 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 vidim. Ne? To je orangi zalito z oljem. To je zalito z oljem, lahko se reče zalito z oljem. Ja, ne vem. Tamle pa vidim, ne? Ja. Tamle, kaj pogledam, sam. Lahko sami pogledate, ne? Ja, ja, olje je bilo not, zdaj ga pa ni. Zakaj ga pa zdaj ni? Ja. Ja, se je še en meč. Tlele tole zgleda tako, kot da je nekdo vam brisal, a ne? Jaz ne, jaz ja, ga nisem. Ja, jaz se pravi, nekdo ga je vam brisal olje, ja. Ker je bilo več olje not na pacanju. Ja, pa kje pa je, kdo bi pa sem prišel? Kdo bi sem prišel? Ja. Ne vem. Tu pa, v to se pa ne bom spuščal. Ja. Polje nič. V te zadeve se pa ne bom spuščal. Sem vidce, da je nekdo vam brisal, ne? Ja. V glavnem,
V glavnem, tu je pol di tega, ne? Ja, vse se je, ampak to je samo ta pokrov, ne, ja. Ne ona glavna, ko je na... Mislite, da je samo ta pokrov, da je? Ja. Od vrha je prišlo tam, ne? To, dolj, tam, od kjer je bilo ona dolj od spodbe, od tam dolj teslo. Če jaz pol tu prav razumem zdaj, to. To je samo, da je tesnilo pokrova ventilu. Samo to tesnilo tle gor je ja, pol. Ja. Ne ta glavna. Ne ta glavna. Ta glavna. Če bi od ta glavnega, pol ne bilo tle gor, na vrh bi bilo pol samo dolj. Ne, tle od spod. Vidiš, lej. Ja, pod tem, ne. Ne mora biti oljeno v breg teklo, še nakoli ne pamne tako, če ne v breg teklo, razen če je pod pritiskom, ne. Definitivno, da ne more. Ja. Definitivno, da res. Ne, glava je pa izpod tega, ne, tam je tesnilo ono glavno, ne. Tle ne moreš videti, kaj je, lej, tle je spod. Ampak blok je čist, lej, vidiš. Blok je čist. Lej, vidiš blok. Blok je to isto. Se pravi, da tisto so pa popravili takrat. Ja, tisto so očitno popravili. Ja. Je pa, ta tesnilo je zelo slab. Ne? Ta, samo tle je tak. Po tem pokrovem, ne, ko volje nalepaš. To je dovolj, to je dovolj, se mi zdi. To je dovolj velik razlog, ja. Ko se to uredi. Ni to. Enostavno povedamo. Je. Zato se ima na bo šakir v spolu, to tudi ne bo nabrnite. Tu vse skup je tako malo vredno, da če boš ti šel tam kakšno advokat pa vse to, boš dal več za tisto, kako je to tesnilo vredno. A zakaj? Sej... No, daj, edino, če se tako vedno zva interes, da na pokrobi volje cari, pa... Beš gremo gor na eno kavo. Ne, ne. Pejdi, no. Da zaitam. Ne, vse boš... Pet gremo nekaj popit, no, Madonna, no, ne. Dej. Ali sem vizele jaz, ko se spil, ko sem... Pa boš pa še enega tazga, ki ga jaz pripravljam, sej, da. Tisto, ki jaz pripravljam, ni mašo. Tle čez pej. Ja. Ja, peletov je nabitih, s pelet je nabitih vse. Ne, veš, ko ga je? Stvar je taka, da... Poglej tole, recimo, ne? Poglej tole, ne? Toča, ja, toča, ja, toča, ne? Ampak... In streha in to. Ja, ampak tole, ne? Tole poglej, ne? Tole poglej, ko ga je tam, ne? Ja. To je bil avto naprej in ja. To če je z vseh strani tolkla. Točno tako, ne? In... Tudi je tudi kakšno kipo takrat razbilo, ne? Ne, da bi rekla, gospod, ne, da bi rekla, gospod, ne. Ne, tu pa je pred leti, je bilo už internet taka to tako, da. Je veliko... Je vse razbilo, ali kako da? Je tudi šipe razbilo. Pa so to tako, vende, ki smo imeli od zdravstvenega doma, ima pan, da se ima zdaj še tam v Žabi vate, ne, v... Mihele, eden ja, je kupo, pa ti ja. So panto. Ma več te je čist ljukna, mislim ljukna. Raztrgano. Prtavčeno je, yeah. Ne. Ej, jaz... Tam tako je, ne, to ne moreš... Zdaj tole... Eni znajo to tako, da ven potegni, jaz sem yeah. To košta. Imajo neke naprave. Jaz sem že kupil za 50 evrov aparata. Ja, no, neki aparat. Bez ga sranja sem kupil. Ne, da boš pa barval. Tele ven potegne, sem, če sa hodo velik, globoke, ne, te vdrtine. Aha. Ne mora čist. Nis tako, da ne se čistničko znalo. Mehne vdrtine se pa... Jaz že znam zrihtati, tako da je tako, da ko jaz zrihtam, je tako narejeno, da... Tako, ko se jaz v eno stvar, ki se spustim, ja, ja. Tu vem, da pizda mada je tako konov. Ne? Druga stvar je, sem se odločil, da jaz bi to še celo sprejel. Ne? Enostavno povedano iz tega vidika, da star avto je, ne? In noben star avto nima rjavine. Ne? In ki je avto rjav, če ga hočeš imeti 20-30 let zase ali pa celo 50 let ali koliko je, ne?
Ne, jaz sem ga dobesedno zato šel kupiti. Ja, ja, ja. Zato sem ga šel kupiti, posluš. Jaz ga nisem šel kupiti zato, da bi ga kupil, veš, pa da bi ga pol tisto... Ja, se gremo lahko tam od zone, ne? Lahko tudi od zone, lahko ja. Pa tudi tle, le. Ne, ne kaj, jaz zove, da jih boš. Načo boš brezkoce, ne bom, zdaj, sem... povej, katero boš, pa bom jaz umel, pa nošče tam, hvala, hvala, hvala. Pa kavo pa pravim, pa tako, ne? Hvala. Čakaj, malo.